slušate Wishcast, nedeljsko epizodo s fotografskim gostom. Pozdravljeni, dragi poslušalci, v novi nedeljski epizodi Wishcasta. Spet sva z vami Isa in Grega. Pozdravljena, Isa. Hej, Grega. Sediva v Ljubljani, v studiu Pronto in nasproti naju sedi Juri. Pozdravljen, Juri. Pozdravljen. Kak si? V redu, hvala. Juri je produktni fotograf. Že po naglasu ste najbrž tako zasledili, da ne prihaja iz Slovenije. Juri, se nam mogoče malo predstaviš, kdo si, kaj si, odkot prihajaš in tako? Jaz sem iz Rusije, prihajal sem v Slovenijo v Ljubljano leta 2011 in stanujem že zdaj celih 8 let. Kako dolgo si že fotograf? To je odvisno od namena fotografije. To, kot moj hobi, sem fotograf od tega, ko sem bil star 10 let. Za profesionalno fotografijo začel sem se ukvarjati 10 let nazaj. In ta studio, ki ga uporabljam za predmetno fotografijo, obstaja že več kot dve leti. Več kot dve leti. Pa je fotografija tvoj glavni vir zaslužka, si profesionalni fotograf, se ukvarjaš samo s tem, ali? Ni bi rekel tako, da to je moj glavni zaslužek, to je moj za zdaj dodatni zaslužek. Kako to pa, da si prišel iz Rusije v Slovenijo? Že dost časa sem živel doma, v domovini, v Rusiji in zanima mi svet, zanima mi potovanje in odločil sem si včasih, da morda bi spremenil življenje, spremenil drugo življenje za drugo državo. In odločil sem za eno izmed držav bivše Jugoslavije, ker v Rusiji poznamo Jugoslavijo, vsi poznajo Jugoslavijo in tiste države, ki včasih Jugoslavije je vsebovalo. Ampak Slovenije ni tako dost poznamo v Rusiji, ker poznamo samo, recimo, Srbijo, Hrvaško, pa še kakšne druge, morda Bosnijo. Ampak zdaj sem bil zelo presenečen, ko sem spoznal še tiste majhne države Črnogorje in Slovenije in sem potoval leto 2010 po Jugoslaviji in nisem vedel, da še obstaja taka lepa država Slovenija. Ko sem spoznal jo, takoj sem se odločil, da bom poskusil živeti tukaj, v Sloveniji. Super, lepo, dobro. Lepo. Iz katerega mesta oziroma kraja v Rusiji natančno pa prihajaš? Jaz sem iz mesta Nižni Novgorod. Ni iz samega tega mesta, to je 50 km od tega mesta. Uh-huh. Ampak to po meritve Rusije, merilih Rusije, to je zelo blizu. To je mesto Nižni Novgorod, ki se nahaja 400 km na vzhod od Moskve in ima več kot milijon prebivalcev. Ta regija, glavno mesto, Nižni Novgorod je glavno mesto regije, ki meri kot Slovenija in prebivalcev in površine tudi. Malo bolj mrzlo je verjetno pri vas, ne? Gori kot tu pri nas? Ja, včasih do 30 stopinj in lahko se drži tako dva tedna. 30 stopinj minus 30 stopinj, lahko dva tedna. Že danes, ko smo sem hodila, smo zmrzovala, pa mislim, da imamo minus dve ali minus tri tu v Ljubljani. Pa je sploh možno fotografirati recimo na prostem ob takih nizkih temperaturah? Nisem poskusil, ja. Ampak mislim, da možno. Ter naslednjič, ko bo šel domov, kaj ne, malo na obisk, malo poskusiš in potem se mi spet dobimo in napreš izkušnjo. Če je frizno šater ali ni frizno šater. Imaš kakšno spletno stran? Ja, na Facebooku Pronto Studio Ljubljana imam stran. Spletna stran. Torej preko Facebooka. Preko Facebooka. Okay. Pa pri tebi se da potem studio najet? Ja. Uh-huh. Ja, lahko najet studio, tudi izposojemo opremo, če kdo želi studijsko izven studio uporabiti. In tudi opremo, tudi
to kamero in objektive, ki jih imam, seveda. Na kakšnem sistemu pa si? Canon, Nikon, Fuji, kaj pravlaš? Sistem Nikon. Bolj na Nikonu, super. Tu, zdaj, ko sedimo, okrog nas je kar nekaj softboxov, kar nekaj studijskih luči, stojal, ozadi, tak da. Če vas zanima najem studija, fotostudija v Ljubljani, se lahko oglasite pri Juriju, Pronto Studio, na Facebooku ga lahko kontaktirate, to je to. Ok, Juri, ob produktni fotografiji se še ukvarjaš s kako drugo zvrstijo fotografije, ali si rekel, to je to za mene? No, pa vsak fotograf mora znati še drugi vrste fotografiji, kako obstaja, kako gre svetloba, kako in tako naprej. Ampak ukvarjam samo s predmetno fotografijo, to je kot strokovno bi rekel, tako želim. Ostalo se kot hobi. Ta tvoja produktna fotografija je res ful kvalitetna. Hvala. Vsaj nama se tak zdi. Pa... Sploh tudi zadnje maline, pa borovnice. Ne morem imati tega fulso, da ja, res. dobri kadri, dobre barve, kompozicija, svetlova je odlična. Takoj, ko sem stopila v tvoj studio, sem opazil tu na steni, da visi en certifikat, ne? Dva sta že ba je padla po tleh. Si šolan fotograf? Ja, šolan. No, ni od začetka. Ampak vsi smo fotografi od začetka ne šolani. Ampak ko greš korak za korakom, čez fotografijo, razumeš, popolnoma razumeš, da se moraš nekaj naučiti. Obvezno moraš učiti vsak korak, pri vsakem koraku fotografije. In to, te certifikate, ne, to šolo, ki si jo napravil, je to splošno za fotografijo ali je bilo to usmerjeno za produktno fotografijo? To usmerjeno za predmetno fotografijo. Sem se učil predmetne fotografije, fotografiranje hrane, pa še za fotografiranje neki posebne. No, to izhaja iz tistih dveh kursov fotografije, predmetno pa hrane, pa še nekaj dodatnega. Kje pa si dobil, mislim... Ja, kje si, v kakšno šolo si hodil, oziroma kakšne kurze si hodil? Šola, to je posebnega učitelja, nima nobenega imena, samo ime in priimek učitelja je iz Moskve. Mislim, da ja, v nekih krogah, da ja, priznam, ker Rusija je dost velika in ima veliko fotografov in veliko učiteljev, res, ja, veliko strokovnih fotografov. Maš kakšne vzornike, mogoče, ki jim slediš, pa rečeš, ta je tak dober, jaz bi rad tak fotko kot on, ali čist iz sebe deluješ? Vzorniki to pomeni fotografe, ja, ki delujejo tam. Ja, imam, ampak jih dost veliko tistih fotografov zdaj. V tistem trenutku, v tistem času je veliko fotografov, ki dobro fotografirajo in ni bi rekel, kakšne imena in prejemki, ampak ja, ne moraš že primisliti nekaj novega zdaj. Vse je že fotografirano, vse je že narejeno, se mi zdi. Zato pred kakšnem fotografiranjem, imaš morda kakšno idejo, vseeno pogledaš fotografije fotografov, ki so že naredili nekaj podobnega in želiš izboljšati oziroma nekaj dodati k tej, za to fotografijo. Ja, tak da v bistvu nimaš nekih vzornikov, zdaj tak da bi rekel poimensko, ampak ko delaš svojo produktno fotografijo, ustvarjaš, se vedno tudi malo pogledaš, kaj že nasplošno ostali dela, pa če probaš nekako narediti podobno oziroma še boljše. Ne? Ja. Mislim, da je tak, da si drugi fotografi pri tebi gledajo, kak ti delaš. Ja. Narediti še malo boljše. Morda, ja. Ne? Res je čudovita ta tvoja fotografija. Dragi poslušalci, če ste slučajno na YouTube, če preko YouTube poslušate ta naš podcast,
se zdaj že vrtijo na video, verjetno se vrtijo. Se vrtijo, ja. Se vrtijo Jurijeve fotkice, lahko si jih malo pogledate, da boste videli, o čem se sploh pogovarjamo v tem trenutku. Na mizi drugače sem opazila tudi en Fuji film. Mirrorless, si prej rekel? Ja, tako. Sem se prav zapomnila. Tako. Zakaj ga imaš tu? Malo sem radovedna. No, to je rezervna kamera moja. Če nekaj se zgodi narobe z mojo osnovno kamero, pa še za neki stranski posnetki in fotografije za, za to, kako poteka moje fotografiranje in to je to. Ta, da imaš malo za iz ozadja, ne? Ja. Pofotkati. Kako to pa, da imaš za to posebej Fuji, pa ne delaš te iste zadeve? Aha, razumem. Aha, ok, nič never mind. No, ja, Nikon, to je kamera, to ni odvisno, na katero sistem imaš, ja, to je odvisno. Sistemu izbiraš, recimo jaz sem zbiral sistem, kako kamera leži v roke. To, če bi Canon je bil bolj za mojo roko, jaz bi imel Canon sistem. To, Nikon je bolj za mojo roko, to, zato imam Nikon sistem. Od nekih, ker jaz se ukvarjam s fotografiranjem izdelkov in tudi fotografiranjem hrane, sem že slišal, da Fuji film in njegova tehnologija prenosa barv je boljša za fotografiranje hrane. In tudi za glede tega sem kupil Fuji, da poskusim. Ampak res, da zdaj nisem opazil neke razlike med Nikonom in Fujijem za te barve, za prenos tistih barv. Po mojem, so enake za me. Najbrž, tak ali tak, se barve še v postprodukciji v vsakem primeru malo obdelajo. Barve, ki jih naši fotoaparati zajamejo, pa njihovo dinamični razponje, tak ali tak, že dovolj dobro, da lahko mi potem izpopolnimo fotografijo v postprodukciji. Tako. Ali gremo zdaj na tisti brutalni realizem, ali gremo zdaj, da fotka vizualno čim boljše zgleda, ali kakorkoli, ne. To je že dan danes vse ful dobro, v glavnem. Kako to, zdaj pa bomo se malo dotaknili res produktne fotografije, še eno vprašanje, kako to, da si se prav odločil za produktno fotografijo? Izhaja to iz kakšne ljubezni do hrane produkta ali odkot ta odločitev? No, odločil sem, naprej za predmetno fotografijo in produktno fotografijo. Aha, nisem razumel. V bistvu ful zanimivo, da probaš predmetna. Ne? To ja. Prvi slišim, pa mi je zelo všeč. Ne? Ker produktna fotografija, produkti v Rusiji, to je hrana. Aha. To je recimo hrana. Aha. To v Sloveniji to je trgovina za hrano, a v Rusiji to je trgovina z produkti. Aha. To je produkte za jest. Zato sem se zmotil malo. Pa, se, produs. Ja, produs fotografija, ampak mislim, da če rečeš predmetna fotografija, je to še celo bolj pravilno kot produktna v slovenščini. Ja, ker produkti v slovenščini je mišljeno kot to, kar se bo potem prodalo. Kar se bo prodalo, ne? Ja. Predmet je pa predmet, ne? Teda bomo malo raziskali, če ni to celo boljši opis te zvrsti fotografije. Oziroma izdelke, ja? Fotografiranje izdelkov, to je tudi pravo, ja? Ja. Ja, kako to, da si se odločil za predmetno fotografijo? Ne vem, morda sem lenarim, zato ker produktna fotografija, fotografiranje izdelkov, jo narediš, namestiš na mizo, še kamerkoli in ni treba ti se primakati in iti na lokacijo, recimo, in, a lahko tako in z modelu vedno rečeš, a lahko brado malo više, malo dol, lahko odpreš oči, zapreš se malo, s produktno fotografije, ni tako s produktno fotografije, jo namestiš tako, kot želiš in samo fotografiraš, recimo. Ampak seveda moraš, kot kaj je glavna fotografija, ni glede na to, da je fotografija modelov in oziroma hrane, to moraš imeti neki poudarjenje na fotografiji, moraš poudariti in v tem svoje skrivnosti, vsaka fotografija ima svojo skrivnost. To, seveda ne moraš tako namestiti na mizo in jo pofotografirati in boš dobil lepo fotografijo. Moraš
poznati neke skrivnosti, neke tehnologije, zakonitosti. Ja. Tako da, v bistvu ti je všeč ta proces nastajanja fotografije, ki je, imaš vse pod kontrolo, se ti ne mudi, ni tistega, zdaj moram se nastaviti, moram tja leteti. Pa še eno stvar. Ko fotografiraš modelov, modelk, portretirancev, z njimi moraš pogovarjati, moraš z njih, moraš dati neki... Povleči ven iz njih in moraš pogovarjati dobro v tem jeziku, v jeziku portretiranca. No, jaz ni tako dobro pogovarjam slovensko in nisem se odločil za poskus portretne fotografije tukaj v Sloveniji. Tukaj. Se ti zdi, da imaš jezikovno barijero? Ampak poznam ruskih fotografov, ki fotografirajo tukaj v Sloveniji in se mi zdi, nimajo, če jim uspe dobiti dobre slike. Poznam fotografov, ki slikajo ljudi, ki slikajo bijuci fotografijo in poročno fotografijo. To je tudi tako težko za komuniciranje, se mi zdi. Ampak jaz nisem odločil za to. Si kdaj razmišljal, da bi mogoče v angleščini govoril? Namesto v slovenščini, če bi se odločal delati tako zvrst fotografije, se pravi portretno? No, se mi zdi, slovenščini za me raje, da pogovarjam slovenščini, ker angleščino poznam tako malo. To isto zadeva, ni odvisno od jezika. Slovenščina ali angleščina za me, za ruskega človeka. Jaz mislim, da... Znaš čist dovolj dobro slovensko, če bi želel. Če se ti zdi, da je jezik ta barijera, po mojem ni. Ne? Vse konec koncev lahko ti z energijo pogovarjaš z človekom. Ne? Lahko tudi z body language, kretnje. Tada lahko tudi zaobideš recimo jezikovno barijero, če se ti zdi, da obstaja. Ker pri fotografiranju portreta je res tista komunikacija, ki steče med dvema človekoma, ki pa ni nujno, da je zdaj samo govorjenje, ne? Ampak tista energija, ne, ki, ko se povežeš, to je tisto glavno. Tako da, tak na splošno samo govorim. Pa še fotograf mora biti pripričan, če ni pripričan. Tako. Ja. To model ni pripričan, to ja. mora biti fotograf. To pomeni, da nisem pripričan na to. Tako. Ok, kaj tebi predstavlja dobro produktno fotografijo? Kdaj si ti zadovoljen z izdelkom, z fotografijo, ki jo narediš? Bom rekel o fotografiji, o strokovni fotografiji. To pomeni, da fotografiraš za naročnika. In v glavnem, naročnik mora biti zadovoljen s fotografijo. Če že od njega, na njega gledam. O svojem zadovoljstvu bi rekel, ko sam fotografiram zase, recimo za svoj portfolio oziroma za kaj drugega. Jaz, kot naročnik, v fotografiji moraš imeti neko zgodbo obvezno, ker zdaj to je v glavnem, to je glavna stvar fotografije. Za karkoli fotografiji, tudi za portretno, tudi neodvisno od katere. To moraš imeti zgodbo in naprej, težko povedati z besedami, kako sem zadovoljen, težko. Ne. To s pogledom jaz. Ko fotografiraš za naročnika, to želiš poslušati naročnika, njegovi želje in kak bi korekcije, če želi nekaj dodati. Zase ne vem. Po občutku. Po občutku, ja. Se pravi, najbrž mora biti svetloba ok, ne? Barve ok, ostrina, motiv. Ja, to so tehnične take zadeve. Vse take tehnične. Če govorimo o tehničnih zadevah, to je to. To, kot ste rekli vi. Ja. Če pa govorimo o vsebinskem smislu, pa imaš rada neka zgodba v zadju, ne? Ja, mora biti pravi vtis od fotografije. Izhajati pravi vtis. Fotografiral si že vse možno, ne? Steklovino, hrano, en kup stvari imam še zdaj napisanih tu na telefonu. Kokto, embalažo, zasijo, s hrano, belo tehniko, se pravi neke aparate, slušalke, whatever, ne? Kaj se skozi to predmetno fotografijo v bistvu ponavlja? Kaj je skupnega te fotografiji?
in je recimo specifično te zvrsti fotografije. Kaj skupnega, kakšne pogoje? So? Ja, kaj malo recimo ugotavljaš, da pri produktni fotografiji moraš delati tak pa tak pa tak, ker to je za to ta tip fotografije specifično. Aha, aha. To odvisno od površine izdelka. Uh-huh. To je tako priprosta stvar, če jo poznaš. To je odvisno od vršine. Naprej gledaš na površino, ali je blesteče ali je mat, oziroma pa še gledaš koliko grani. Gradient ali kak tekstura? Ja, tekstura pa kakšne ima površine tudi glede geometrije, ali so okrogle, ali so čist ravne. In moraš, to je glavna cilj v predmetni fotografiji, da narediti 3D fotografijo, obsežna mora biti obvezna, da moraš prikazati v vse granje in tako jo namestiti in za vsako granj, za vsako površino dodati svojo svetlobo. In že glede površine, že moraš si odločiti, kakšno svetlobo, kakšno kvaliteto svetlobe boš dodal na to površino. Čisto na to površino. Kako pa recimo izbiraš ozadje oziroma površino, na kateri fotografiraš produkte? To odvisno od tudi cilje za to fotografijo. Kaj mora izraziti? Ali nekaj svetlega, ali lahkega, oziroma nekaj expensive, drago. Če za drago, za nekaj tako expensive moraš uporabljamo temno ozadje, temne podlage, oziroma zrcalne tudi. Odsevne površine. Odsevne površine, to, ker to dodaja dragovizne, bi rekel. Ja, ja. Če želiš nekaj lahkega, nekaj to pri fotografiranju hrane tudi lahko, oziroma nekaj kakšne bele predmete, da v celem bo v njuansu, v fotografiji bo taka njuansna, to dodaš belo ozadje, tudi belo površino, oziroma kakšno svetlo. To no, ful dobro, super, ne? Nikoli nisem pomislil na to na tak način, ampak je dansko, zdaj, ko si rekel, se ozaveščam to. Ja, res, te dražji produkti, ne, taki, ne, res so večinoma na temnem, ne, fotografirani in potem ta blišč in to, ne. Uporabljaš kakšne filtre, recimo za kakšni polarizacijski, kakšni drugi? Ja, polarizacijski filtr to je obvezno za uporabljanje. Zakaj je recimo ta filter? To je glede tudi poudarjenja in glede fotografiranja odsevnih površin, površin, ki imajo odseve. V nekaterih primerih je treba zmanjšati odseve, v nekaterih povečati. In zato uporabljamo polarizacijski filtr. Ko fotografiraš kakšne steklene izdelke, stekleničke, vina in tako naprej, moraš obvezno uporabljati tiste filtre. Tudi glede površin odsevnih. In jaz bi povedal, da zmeraj imam nameščen polarizacijski filtr. Zmeraj. Katere recimo leče pa uporabljaš? Najbolj odvisno od produkta, ne? Ki ga fotkaš? Ja, moraš imeti makro leče. Obvezno, objektiv. Moraš imeti makro, ker včasih čas moraš fotografirati zelo blizu in moraš, da vsa faktura, bomo videli vsu fakturo na sliki, fakturo predmetov, obvezno makro. Če govorimo ob samo enem objektivu, to krok 100 mm objektiv za full frame in 70 za APS matrica. To je arifmetika. Za krop senzore, recimo. Za krop senzore, to je arifmetika. To, za full frame 100 mm objektiv, to je 100% primeren za produktno fotografijo, fotografiranje hrane. Bolj realno je prikazana, ne zvija linij, ne? Vse se kaže bolj v pravi velikosti, ne, ne deformira. Ja. Okay. Se pravi, 100 mm po tvojem je primerno za produktno fotografijo in pa pač makro, kadar delaš detajle. Ja, 100 mm makro, če imaš samo en objektiv, mora biti, se mi zdi, 100 mm makro. Kaj imaš pa ti vse?
S katerimi objektivi ti delaš? Točno, točno. Nikon, s katerimi. Nikon 105 makro. To je to. Ja. Kako pa zgleda pri tebi obdelava fotografije, ki jo narediš? Raj, da narediš dobro fotografijo takoj v studiju, takoj pri fotografiranju, to za vse fotografe gre, se mi zdi. Postprodukcijo uporabljaš že tako, ko nekaj tebi ni všeč in nekaj tebi manjkalo pri fotografiji, nekaj si šlo ven iz tvojega vzorca, na nekaj si pozabil. No, kako? Ja, nekaj manjka še dopolno bi rad, ne? Ja. No, ampak ni posebno to zamisliš, da to bom naredil v postprodukciji. Postprodukcija je vedno delom to, kaj že gledam sliku končno in kaj ti ni všeč, kaj moraš popraviti neki barve, recimo. Mm-hmm. V produktni fotografiji veliko stvari, na katere moraš paziti, katere zelo pomembne pri pogledu na fotografije, ker produkt na fotografiji sploh 100% gre za oglaševanje skoraj, ja? Ni samo za spomin ali za kakšno drugo. In moraš vedno paziti na vse stvari v okviru, na fotografiji, moraš jih popraviti v postprodukciji. No, recimo, če kakšen paradižnik, kakšen delček paradižnika in imaš samo tega, oziroma s časom je padal dol, je potekl. Ja, se je podsedil po krožniku. Ja, po krožniku in tukaj že nič ne moreš narediti poleg postprodukcije. Kaj so recimo te pomembne stvari, ne, ko si rekel, da moraš paziti? Vem, da za produktno fotografijo je image hygiene zelo pomemben, ne? Da so produkti čisti, novi, s čim manj napak geometrija moraš štimati. Vem, da tudi nekateri res grejo zelo daleč pri fotografiranju produkta in imajo, ne vem, hermetično zaprte prostore z kontroliranim prezračevanjem, da ni praha, odpirajo v oblečeni v skafandre. Yeah. Tako da, no, kaj so te pomembne stvari, recimo, ki jih res treba paziti? Ko fotografiram steklo, steklenice, to pomeni tiste odsevne stvari in uporabljam tiste zrcalne površine in ko vidim v njih odsev, tudi glede ur, očal, to je zelo pomembna stvar, ko fotografiraš kozarce steklene, če oni zelo blizu k gledalcu, slike so velike, vidim vse umazane stvari na njih, vidim ves prah, praske. Praske to samo v postprodukciji, na urah. Tudi, če nova ura, zapesna ura, jo dobiš v roke in tako iz škatle, vseeno ima praske. Vseeno, če boš gledal pre makrofotografiji na tiste velike, boš imel, to je samo postprodukcija. In pri fotografiranju teh izdelkov vedno uporabljam rokavice, brez... ki ne puščajo sledi. Sledi. Vse bombažne najbolj, ja, ne? Ja. In vsake posebne cikočine, začiščenje, ni bi rekel posebne take. Moraš vedeti vseeno, kakšno uporabljaš. In tiste krpice. In seveda pri fotografiranju na roke vedno imaš, vsaj na eni roke imaš tisto rokavico, da kaj popraviš. Kaj popraviš, vedno imaš to. In ta prah moraš očistiti obvezno. To je pomembna stvar za fotografiranje tistih odsevnih blestečih stvari, ker to zmanjša tvojo izgubo časa pri postprodukciji. Za fotografiranje hrane moraš paziti na, da bi hrana je bila dajala vtis gledalcu, je bila okusna, da bi mi želeli jo poskusiti, ja pojesti. To je najbrž za svetlobo lahko, ne? Da potem je kompozicija štima, da zgleda slastno, da je hrana sveža, da ni poteptana najbrž. Ne? Ja. No, še obstajajo skrivnosti neki, seveda. Ki jih zdaj ne bomo pač še. Vsi jih poznajo, seveda, ker YouTube je taka dežela, video dežela, dežela z kurse učenjami, to je... Se mi zdi, vsi poznajo. Zdaj v glavnem moraš imeti prakso. Moraš vsak dan fotografirati.
Vsi zdaj poznamo vse skrivnosti, sploh se mi zdi. Ampak da postati fotograf, da bi fotografiral, da bi povečal kakovost svojih fotografij, moraš fotografirati vsak dan, vsak dan, vsak dan. To je glavno. Super. Na kakšen način pa zagotoviš, da so barve v fotografiji res takšne, kot so v realnosti? Kako to kalibriraš? Imaš kakšne te barvne kartice ali čisto tak po feelingu na oko? No, ja. Najprej sem uporabljal kartice, zdaj pa feelingu na oko. In uporabljam na predmetne fotografije, uporabljam povezavo na računalniku oziroma na velik zaslon. To je zelo dobra zadeva, ker takoj že tebi prikazuje tvojo sliko. Ni gledaš tistem majhnem zaslončiku na kameri, ker ni moraš opaziti. Tukaj že zelo lažje opaziti tiste barve, kaj ti všeč, kaj ti ne všeč. In v celom, v glavnem, je obsežni vtis od fotografije. To sem že rekel, da fotografiranje produktov in hrane, to je skoraj zmeraj reklamna fotografija in nobena reklamna fotografija oglaševalna. Ni gre brez neki postprodukcije, korekcije, ne. Imaš kalibriran zaslon tudi, recimo, na barve? Ne. Ker se ne ukvarjam z... Nisem imel še kdaj naročnika za tiskalno produkcijo. Jaz bi tako rekel, če za tiskalno produkcijo je bolj pomembno. Ja, ker na zasloni so itak tisoč različnih in na vsakem se drugače prikaže, teda ni za taki problem, ampak ja, za tiskanje pa. No, načeloma bi pri produktni fotografiji naj prikazoval čim bolj realne barve, ne? Ker če dejansko potem, ne vem, nek naročnik kupi, ne vem, neko jakno, rumene barve, tako kot je naša za viškem, rumena, pa potem prije jakna oranžna, ne bo najbolj vesel, ne? Ja. Tako da, ampak to tako splošno. Kje pa običajno nastopijo težave pri fotografiranju produktov, oziroma kaj je tebi težko, recimo, pri tem? Težko, vse težko. Naprej se vedno bojiš. Vedno. Nikoli, nikdaj ni greš na fotografiranje tako, da si tako kot počivaš. Ne. Vedno si tako tisnjen malo. Napet, vedno napet, ampak napet, dobro napet. Razumeš, zakaj je ta napetost. In se bojiš tega, da na koncu tebi ni uspe nič dobrega. Vedno se tega bojiš, ker se ukvarjajo s tistem fotografiranjem morda veliko ljudi, še pričakuje rezultat, vsi. Ja, se mi zdi, da če si malo na... Če priješ na šuting malo na pet, ne, v bistvu, ne, to ni prava beseda, če si malo živčen po domači povejano, ne, si malo v skrbeh bo ali ne bo, ne, se mi zdi, da na koncu boljši šut narediš, ker se bolj potrudiš, če pa priješ na nek šuting tak čist ležerno, že zrihtali, ne, vsaj pri sebi opažam, ne, da kadar ni te napetosti moče na začetku, potem je rahlo slabše rezultate. Ja, napetosti je koristno. Koristno je, da si malo... Sam sebe pušaš. Tako, ne. Bolj, ne vem, bolj se potrudiš, bolj ti nekak možgani delujejo, ne, bolj si... Tako da, ja. Vedno od sebe tisto misel želiš dati stran, da v postprodukciji popravim. Vedno te misli zganjaš od sebe, tako. Vedno. Ne, zdaj moramo narediti. Ja, tako je moramo narediti. In če naročnik tukaj pri tebi, pri fotografiranju, mora videti ta wow efekt, a ni kasneje tebi bom naredil wow efekt. No, tako. Če smo že pri tem, so tvoji naročniki zraven na tvojih fotografiranjih produktov ali delaš to sam zaprt? Večinoma sam zaprt, ampak tiste naročnike že mi poznajo večinoma in mi že zaupajo. Včasih pokličem naročnika, a lahko pridete sem in boste z mano fotografirali, da bomo dobili večji rezultat, boljši rezultat. To nekaj moje, ne vem, to šale, ne vem, no, ni šale, ampak... Ja, da bi naročnik sam pogledal, kako vse poceka.
Ker obstajajo naročniki taki, da poslikaj in oni bodo stran v svoji pisarni neki tam in ti tukaj slikaš in pošiljaš primeri, posreduješ jim primeri, mm-hmm. oni to všeč, ali lahko to še boljš narediš in to, to seveda izguba časa, mm-hmm. to je že neka druga stvar, to je cenovna stvar, mm-hmm. kako, to je stvar mm-hmm. pogodbe. Kako se delujem z naročniki pri fotografiranju? Mm-hmm. Tako, ja, tako ja. Bilo pri, vprašanje, ja, tako ja. Približno. Ja, in včasih povabim naročnika, mm-hmm. da pogleda, kako fotografira in bo sam udeležil v fotografiranju tudi, kako je to težko, kako je to lahko in... Vidi, da ni tako lahko, ne? Ja, ja, tako, izgubimo veliko časa z njim, ampak vidi, da ni tako lahko. Je pa bliže temu, kar si je mogoče zamišljal, ne, potem lahko, ne? Rezultat je verjetno ja. Prej dosežen. Ja, vseeno na koncu... Ni dobimo, zmeraj ni dobimo tako, kot, kot si zamislil fotograf, naročnik, se pravi, naročnik. Mm-hmm. Ampak to je dobro, to morda nekaj boljšega ja, dobimo mm-hmm. na koncu. Nekaj drugačnega in naročnik, o, dobro, to je navdušen. Dobro, je navdušen. Mm-hmm. Recimo, ne vem, imam naročnika dobrega in vedno se deluje z mano za fotografiranje lase, za podaljšanje, za deklete. Mm-hmm. O, to je zelo težka zadeva. Samo včeraj sem odnesel jim tiste lase, ni moram vam prikazati. Ko jih fotografiraš, jih zelo težko namestiti, ker oni tak jezdi, ne vem mm-hmm. kako bi. Ja, ja, po svoje gre nekaj. Ja, ne? Po svoje. In ko želiš, mora biti pričesane, počesane, poravnjane, ampak taki kot lase, kot vzmetnice, ja, veste, moraš jih z vodo, sem zelo veliko naučil, sem si zelo veliko naučil, nisem, nisem dekleta, nikdaj nisem imel tiste dolge lase, mm-hmm. ampak zdaj sem kot dekleta, tako, zdaj veš, kako sem s njim podružil, sem si pridružili smo s njimi in ko želiš nekaj, aha, to recimo, kot, ko fotografiraš predmete, lahko nekaj primakniš sem, sem, to je to. Ko želiš premakniti las, en lasek ti ni všeč in ga premakniš, ostale so ti puk. Se ti tudi premakne, ne? Shit. Wow, in to isliš, misliš, iščeš kompromis, ali zdaj boš trudil, ali v postprodukciji. Mm-hmm. Ker tam v postprodukciji vsaka fotografija povprečna odvzame 3 ure. 3-4 ure obdelava, vsaka fotografija, za lase, tiste, mm-hmm. znaš nekaj. 3-4 ure, ne moraš zmanjšati, ker moraš poravniti, to je, yeah. to je tudi oglaševalska fotografija. In tiste lase, tiste, ne vem kako, tiste... Kljupice. Kljupice. In oni morajo izgledati dobro in vse mjelke stvari, ker fotografiraš jih zblizu in moraš jih popraviti obvezno, ker... Noben kupec ni bo kupil, ni bo mu všeč, ja, ja. Moraš vse poravniti, 4 ure ja, vsaka Noro. Fotografija. Ja, pri produktih je še posebej važno, da je fotografija res, res dobra, kvalitetna in da vse štima v fotografiji, nič te ne sme zmotiti, ker če zaupaš fotografiji, ne, fotografija je tista, ki te prepriča dansko, mm-hmm. ne, tudi v nakup, če zaupaš fotografiji, zaupaš tudi izdelku. Ne. Če pa fotografija ni ok, pa tudi ne zaupaš potem izdelku, ne? Ja, in s tistimi predmeti moraš pridružiti tistim predmetom, res. Nisem tega vedel prej, kdaj. In ko si, si postaneš v miru in z njimi tako dobro in vidiš, da nekaj ti dobrega uspe, nekaj dobrega se zgodi tukaj. Ja, super. Smo počasi pri koncu. Mhm. Kaj bi ti, recimo, svetoval nekim mladim fotografom, ki bi se radi podali na pot produktne fotografije? Ja, produkt, na svet. Produktna fotografija je res zanimiva dejavnost, je res zanimiva stvar. In ima veliko ni odprtih horizontov, glede na to, da vse, vse stvari so že fotografirane in vsi... skrivnosti in triki so že uporabljene, ni gledam tako. Ampak vse eno predmetna fotografija je zanimiva in če si ti boš uporabljal, si odločiš fotografirati predmeti,
ti moraš dodati nekaj svojega, vseeno, ampak zato se treba truditi vedno, se truditi, fotografirati, razvijati se vedno in obvezno pri tem, pri tistih prostih pogojih, trud, boš dobil obvezno dober rezultat, obvezno. Trud pa... Vztrajnost. Ja, ja, tak, ne vem nekih slovenskih besed, vztrajnost, ja. Konkretne moje nasvete, zdaj vsi mi opazujemo veliko informacije na spletu in kjerkoli za tiste nove kamere, novo opremo kakšno, ja. To ni treba na to gledati. To ni ta prava zadeva za to, da začneš postati fotograf. Raje se moraš naučiti glavnemu, kako dobiti obseg fotografije, kako namestiti svetlobo fotografije. To je glavno. Ni glavno, katero kamero imaš v rokah. Najboljša kamera je ta, ki jo že ti imaš. Mm-hmm. Samo navadne stvari za fotografiranje v studiju, tam hotspot moraš imeti in sistemska kamera mora biti. Sistemska, da možeš namestiti objektiv, ki ga želiš. Tako, da lahko menjavaš objektive. Menjavaš objektive, se mi zdi to, da pa še ročne nastavite. Uh-huh. Ročne nastavite. Ampak če predmetna in produktna fotografija ni obvezna, mora potekati v studiju. Naprej je lahko za začetek fotografiraš kjerkoli. Zato v glavnem, da dobiš pravo svetlobo na predmet, jo moraš dobiti kjerkoli v sobi, na zunaj, na cesti. Mm-hmm. Moraš to se naučiti. Kako gre svetlobo, izvori svetlobe. Kvaliteto svetlobe. Kvaliteto svetlobe. Mm-hmm. To se moraš naučiti. In lahko brez tistih bliskavc, brez tistih kakšnih veliko dodatnih stvari, boš dobil dobro fotografijo. Samo obseg, sence, svetloba. Sence, svetloba, obseg, namestitev, pravo namestitev, pravi kot fotografiranje. In, to je to. Ja, to je to. Vedno gledamo na stvari v življenju, samo z enim izvorom svetlobe, to je sonce, ja. Če želiš dodati, če ubrati neki senc od druge stvari, recimo, ne vem, to bo šlo, ne bo šlo, lahko dodaš odbojnik, ja? Mm-hmm. To ni obvezno, mora biti odbojnik, moraš poprositi prijatelja v beli majice. Ja, tam, da vstopi pa je on odbojnik. Ali svoje majice dati. Ja, razumeti svetlobo, razumeti. Kaj dela, kak se odbija, no, kak jo usmerja. Ja, ni moraš iti v trgovino s fotostvari, recimo. In postaviti nečto je to, ne. To je veliko je eksperimentiranja tudi tu in sprotnega prilagajanja, v bistvu, ne. Uh-huh. Da priješ bliže, potem korak po korak neki končnemu produktu. Ja, v glavnem učenje. Oprema je na drugem mestu. Ja, super. Mogoče še, katere so tvoje fotografije, na katere si mogoče najbolj ponosen? Ko rečeš, o, to ta pa. Moje fotografije. Ja, tvoje. Se mi zdi, jaz sem tak človek, da perfekcionist in nisem zadovoljen z nobeno svoje fotografije. Res. Smo vsi to isti. Res. To smo vsi isti. Ja, res. No, lahko si, ne? Ja. Ker so odlične, res brezhibne in lepe in ful kvalitetne, tehnično in motivi in vse je dobro. Nula. Tako da praviš, da nimaš neke. Res nimam. Najljubše. Ne, nimam. Dobro. Dobro. In mogoče še zadnje vprašanje za danes. Kakšni so tvoji plani za prihodnost? Moji plani na črti je nadaljevati, never give up, koli ne obnehati, ker je to res pomembna stvar, ko ti delaš od zjutraj do zvečer, vsak dan, imaš stroške za to, tudi, seveda. Mm-hmm. In včasih tvoja volja se manjša in slabša, moraš neki privzeti spet izven sebe, dvigniti tvoje želje, spomniti, kdo si, zakaj si, s tem ukvarjaš. To morda
Ni odgovor za načrte, je? To je kot na sveti. Za... Še, najbolj še bi rad naprej delo, produktno ampak, fotografijo. Ja, ja, ampak to je glede tistih, tistih stvari, to je moje načrte, moje plane, da nadaljevati, never give up, nadaljevati s tem in prenoviti opremo. Ampak opremo moraš prenavljati samo, ko veš zakaj. Če ne veš zakaj, ni treba prenavljati opremo. Samo ko veš zakaj. In nadaljevati s fotografiranjem, nadaljevati s poiskom, z iskanjem, z iskanjem strank. Ja, super. Nama se zdi, da ti odlično gre ja. S produktno fotografijo, res. Tako da, te toplo priporočam, v bistvu. Tako, ja. Zato sva tudi se odločila, da te kontaktirava in obiščeva, ne, naredimo to. Ja, hvala za ta podcast, hvala za ta vam. Pogovor. Hvala vaju. Želim ti še naprej veliko uspeha, ne, čim več strank, čim več posla, ker delaš res dobro. Hvala, dragi poslušalci, da ste bili z nami, da ste nas poslušali. Upamo, da ste se kaj pametnega naučili, kaj koristnega zase slišali, da vam je bilo to zanimivo poslušati. Če bi v prihodnje radi slišali še več takšnih podcastov, oziroma, če ste zamudili naše prejšnje podcaste, to še povem, najdete jih na Wishcamu, na našem blogu wishcam.com/blog, pod zavihek Wishcast, imamo en kup teh podcastov, nedeljski so s fotografskimi gosti, sredini so tak, splošno koristno za fotografijo, zadnja sezona je bila s to napotko za boljšo fotografijo. No in če bi v prihodnje radi slišali še več takšnih podcastov, podprite nas Wishcamovce tako, da si na našem spletnem iskalniku fotografov wishcam.com naredite kakšen portfel. Ali dva, ali tri. Tako je, več kot je. Boljše je. Tako. S tem nam boste pokazali, da res vam je všeč to, kaj počnemo. Najbolj nam je pomembno to, da se razširimo kot iskalnik fotografov, tako da tega bomo najbolj veseli. Ok. Lajkajte, šerajte, subscribejte se. Tako in se slišimo naslednjič. Bye! Poslušali ste Wishcast, podcast spletnega iskalnika fotografov wishcam.com.